Lep pozdrav, hvala za besedo. Tisti 26. avgust leta 1778 je bil lep in topel poletni dan. Prav tak, kot so navadno dnevi poznega poletja, doline globoko spodaj so bile uvite v poletno soparico, tako da so se razločno črtali le bregovi jezer in rek, ki so svojimi, zaradi valov svetlikajočimi se gladinami izstopali iz zelene okolice. Bil je dan kot vsi drugi. In vendar ne povsem enak. Nekaj se je zgodilo tistega dne, nekaj tako pomembnega, da se nam še danes zdi vredno spominjati se tistega dne. Tako so zapisali ob 200-letnici prvega dokumentiranega vzpona na Triglav. V literaturi lahko beremo, s pridržki nekaterih, med njimi je tudi Jakob Aljaž, da so tistega dne kot prvi stopili na Triglav 4 bohinjci. Štefan Rožič, kmet in lovec iz Savice, Matevž Košir, rudar iz Jereke, Luka Korošec, kmet in rudar iz Koprivnika in pa Lovrenc Vilomicer, ranocelnik iz Stare Fužine. Prva omemba vzpona je bila objavljena 3 leta po vzponu, 1781, v drugem zvezku Oriktografije Kranjske Baltazarja Hakeja. Podrobnejši opis vzpona pa smo dobili šele 43 let po samem vzponu, napisal ga je zgodovinar Franz Xaver Richter leta 1821 v časniku Illyrisches Blatt. Richter je kot vir uporabljal rokopise Žige Zoisa, ki je bil tisti, ki je z razpisano nagrado tudi spodbudil prvopristopnike, da so osvojili vrh. Žal njegovih navedb Richterja ne moremo preveriti, saj so se omenjeni rokopisi Žige Zoisa žal izgubili. Tako tudi danes, 240 let po prvem vzponu, še vedno ne vemo, kdo je takrat dejansko stal na vrhu. Ali so bili na vrhu 3, kakor piše Hake, ali so bili na vrhu 4, kakor piše Richter. Triglav je navdihuje ter bo navdihoval pisce različnih besedil in prav obletnice so priložnost, da to vrstno besedila združimo v skupno monografijo. Monografija je sicer povezana z posvetom z naslovom Triglav 240, ki je junija letos potekala v Mojstrani v prostorih Slovenskega planinskega muzeja, kjer smo obeležili 240. obletnico prvega dokumentiranega vzpona na Triglav, 240. obletnico prve upodobitve Triglava, ki jo najdete v prvem zvezku Oriktografije Kranjske Baltazarja Hakeja, 100 let konca prve svetovne vojne in bojevanja v gorah in pa 125 let ustanovitve Slovenskega planinskega društva. V monografiji, ki je pred vami in ki smo jo dali prav tako kratek naslov Triglav 240, smo na 357 straneh zbrali 31 prispevkov 46 različnih avtorjev. Triglav in širša okolica sta predstavljena z zgodovinskega 11 prispevkov, geografskega 6 prispevkov, pa tudi etnološkega 1 prispevek, jezikoslovnega 2 prispevka, arheološkega 2 prispevka, kulturološkega 2 prispevka, geodetskega 1 prispevek, športnega 2 prispevka, gorniškega 1 prispevek, turističnega 1 prispevek in pa še nekateri drugih vidikov. Kot rečeno, so večinoma prispevki vezani neposredno na Triglav, nekateri pa obravnavajo tudi širše Triglavsko pogorje, nekateri celotne Julijske Alpe, četrti pa sežejo tudi prek teh meja. Nekateri prispevki so bolj znanstveni, drugi bolj poljudni, vsem pa je skupno, da so tako ali drugače povezani z našo najvišjo goro, nacionalnim simbolom, ki se vsakega dotakne na tak ali drugačen način. Izdajatelj knjige je Geografski inštitut Antona Melika ZRC SAZU, soizdajatelj pa je Gornjesavski muzej Jesenice, v sklopu katerega deluje tudi Slovenski planinski muzej. Knjigo pa je založila založba ZRC. Uredništvo smo zastavili še širše, tako da so uredniki predstavniki Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, Slovenskega planinskega muzeja, Triglavskega narodnega parka in Geografskega inštituta Antona Melika ZRC SAZU. Knjige pa seveda ne bi bilo, če ne bi imeli izdatne finančne podpore nekaterih organizacij, zato bi se na tem mestu zahvalil Zavarovalnici Triglav, Planinskemu društvu Ljubljana Matica ter 2 podjetjema Rafael in Omega Consult. Knjiga, ki je pred vami, niti po izboru, predvsem je znotraj manjko naravoslovnih tem, niti po avtorjih še zaleč ne izčrpa vseh razsežnosti, ki jih ima ta gora za slovensko zgodovino, geografijo in druge vede, ali pa v življenju ljudi, ki so imeli kdaj kaj opraviti z njo. Tako da se že porajajo pobude, da bi čez 10 let, ko bomo imeli še bolj okroglo obletnico, da bi se takrat lotili nekega sorodnega projekta.